Lepo zdrav vsem navijačem nogometnega kluba Celje. Rad bi čestitev danes fantom za izjemno pomembno zmago. Vem, kaj smo preživljali v zadnjih tednih, ko nam ni šlo vse po maslu, zato je ta zmaga res dobrodošla za dvig samozavesti in verjamem, da bo v prihodnje zaradi te zmage fantom samo še lažje. Kot verjetno tudi veste, sem z današnjim dnem podpisal pogodbo v Nemčiji oziroma prestopil v Nemčijo. V tej priliki bi se rad zahvalil vsem, ki so mi omogočili ta prestop, vsem soigralcem. Brez njih mi sigurno to ne bi uspelo, vsem trenerjem, mami Nataški, vsem, ki so delali v upravi. Vemo, da smo preživljali težke trenutke, da je bilo veliko tudi dobrih. Verjamem, da bojo v spominu ostali samo tisti lepi, kot je naslov državnega prvaka. Z zlatimi črkami smo se zapisali v zgodovino. Jaz osebno sem vesel in ponosen, da sem bil kapetan te ekipe, da smo dvignili skupaj ta pokal. In zato fantom še enkrat naprej želim čim več zmag, čim več dobrih predstav. To bi bo naredilo zmagovalce. Rad bi se pa zahvalil tudi vsem navijačem, ki so nas spodbujali in želim, da spodbujajo še naprej in bodrijo fante. Zaradi njih bo fantom na tekmah lažje in verjamem, da bo vsak fant dal od sebe svoj maksimum, da bojo ponovili tudi lanski naslov. Gremo Celje!